Lepo zdrav sem naturopatinja Erika Brajnik in danes bi vam rada govorila o jedrih. Iskala in sem ga dobila. Izdelek, ki krepi imunski sistem in ki prečisti kvalitativno jetra. To je glutation. Glutation dejansko imamo mi v telesu sami, telo ga proizvaja in je za naše telo zelo pomemben. Krepi imunski sistem. Nam pomaga, kadar smo, nam podaja moči, kadar smo fizično utrujeni in prečisti telo, vse metabolite, ki pridejo v telesu, vse ksenobiotike dejansko iz našega telesa odpravi. Metabolite jih naredi neaktivne in dejansko jih povleče ven iz telesa, prečisti naše telo. Zdaj, tle mi imamo glutaredoks. Glutaredoks je odličen izdelek, ki se stopi v ustih. Mi damo bombonček v usta in ga dejansko zadržimo v ustih eno minuto. Ta se stopi, ima eno tako posebno formulacijo, ki dejansko preide, ne gre skozi želodec in črevesi, ker če ne, glutation porabi največ črevesje, ampak gre po drugi poti direktno do jeter in tam učinkuje odlično. V bistvu ta izdelek ga prodajo na Japonskem grozno, zato ker pravijo, da polepša pobeli kožo, zato ker vemo, da deficit jeter se kaže z sivimi, z temnimi rjavimi madeži po telesu. Tle piše setrija, to pomeni, da imamo glutation, ta boljši, kar jih je lahko od setrije, zelo, zelo kvaliteten. Poleg glutationa imamo še L-cistin. L-cistin je aminokislina tukaj noter, ki dejansko nam pomaga, da se v našem telesu, naše telo bolje proizvaja glutation. Ta glutation ima 70, glutaredoks ima 70% absorpcijo in več, izboljša dejansko poškodovano tkivo jeter, ampak izboljša tudi drugo, torej očisti odpadne snovi iz telesa, jih prime in vzeme ven. Kdo jemlje, komu se priporoča glutaredoks? Torej, za spomladansko čiščenje telesa, absolutno ja, eno kapsulo, eno tabletko jo stopimo v ustih en mesec, torej notri jih je tak 30, tako da eno škatlico. Vsak dan eno. Potem svetuje se po antibiotični kuri, da se jemlje to en teden. Pol se svetuje vsem kadilcem, zato da odpravlja toksine iz telesa. Športne aktivnosti, kjer dejansko imamo intenzivna športna aktivnost, imamo dosti odpadnih snovi in dejansko jih povleče glutaredoks ven iz telesa, torej je boljši kupegasti badelj. Dejansko gre na vse predele telesa, vzame toksine, jih vzame ven, zato ker ima to posebno formulacijo, ki se stopi v ustih in ki gre po drugi poti do jeter. Izboljša kvaliteto jeter in prečisti telo. Zelo dober, zelo kvaliteten izdelek. Aha, tukaj imamo še selen noter, seveda brez selena glutation se sploh ne aktivira, tako da selen ne nujno potrebujemo in vitamin C. Zelo dober izdelek, zelo kvaliteten izdelek, ki je prodajan domala po celem svetu in sedaj tudi v, Sloveniji. Ko pravim, na Japonskem so čisto nori najen, zato ker pobeli in polepša kožo, ampak dejansko deluje znotraj. V naturopatiji vemo, da zunanja težava je samo znak, je samo eno neuravnovesje znotranjosti telesa. In ta glutation je res dober. Probajte narediti eno kuro eno tedensko, boste videli, da bo vaše telo drugače in tudi drugače sijalo.